A jaz strežem? Ja. Bi kdo drug poskusil? Darja, bi poskusila? Da ne boste rekli, da se vam ne pustim, samo mene strah, da se kdo ne bi porezal. Te je kar. Peter? Prosim. Ko bom začela rezati, lahko začneš snemati, se mene ne snemati, prav? Se je pučal vsem. No. Andreja, te lahko še nekaj vprašam? Kaj, a je slikate zdaj? Ne, sedaj imamo. Ajde, Dio, vse tudi Smejem.